60-ih letih prejšnjega stoletja se je gozdno gospodarstvo začelo ukvarjati tudi s primarno predelavo lesa. Predvsem so naš brend Želenški pragovi, tirni. Žagarski obrat Poganjci je srednji velik žagarski obrat z letno kapaciteto približno 20 tisoč kubikov hlodovine letno. Od tega polovica iglovcev, polovica surovine pa predstavljajo listovci oziroma predvsem bukov. V predelavi lesa iglovcev delamo, kar se tiče embalažnega lesa, gradbenega in pa stavbarskega lesa, iz višjih kakovostnih hlodov tudi mizarski les. Je ena specifika v tem, da morajo biti gozdno lesni sortimenti, se pravi hlodovina, prikrojena na dolžine tirnega praga, ki je dimenzija 16×26 cm×2,60 m. Potem je pa zahteva pri izdelavi, pri žaganju praga, je pa predvsem rdeče srce bukve, 10×12 cm rdečega srca bukve je lahko v elementov praga, kaj več pa ne, ker potem impregnacijske sredstva ne impregnirajo to rdeče srce. Kupci so predvsem impregnacijske tovarne tukaj v regiji, se pravi na Češkem, Hrvaškem, v Srbiji in pa nekaj tudi v Nemčiji. Se pravi, stabilnost nabavnega trga je tista, ki je po moji za žagarske obrate zelo pomembna in tukaj je verjetno največ izzivov. Naši dobavitelji za surovino so predvsem slovenski, v polovici količine družbe Slovenski državni gozdovi, polovico, se pravi nekje cirka 10 tisoč kubikov, nabavimo od zasebnih lastnikov gozdov, nekaj pa tudi na sosednji bližnji Hrvaški, Hrvatske šume, ampak eno malenkost naredi. Izzivi so tudi v energetiki, zelo veliki. Mi smo se leta nazaj opremili z kogeneracijo, izdelujemo, se pravi, proizvajamo toploto in pa električno energijo na biomaso. Vso električno energijo, ki jo porabimo na žagi, proizvedemo, viške pa tudi prodajemo v omrežje. Ravno tako smo v letošnjem letu investirali v sončno elektrarno, ker pač smatramo, da ti energetski izzivi bojo za take manjše žagarske obrate, kot smo mi, zelo pomembni in je po našem naravi biti samooskrben.